Letos je vstopnic zmanjkalo že nekaj dni pred prireditvijo. Dvorana pa je bila polna do zadnjega kotička. Ljudje cenijo naše delo, pa ne samo delo našega društva, ampak vseh društv, ki so v občini Semič, tako da mi z obiskom Antonovega večera, glede na krizo, ki je trenutno v Sloveniji in tudi v naši občini, smo presenečeni z obiskom, ker moram reči, da smo kar v 4 dneh vse stopnice prodali. Dobri 2 uri so se na odru menjavali narodno-zabavni ansambli, domači in tudi z druge strani Gorjancev. Občinstvo pa je navdušeno ploskalo in prepevalo z njimi. Vesela sem, da nas Antonovo ta praznik povezuje, združuje že 17. leto in da ste se tudi letos odzvali v tako velikem številu. Posebno sem vesela, da je z nami Rudi, idejni oče tega Antonovega večera in tudi gonilna sila vsa ta leta. V minulih 16 letih so semiški gasilci, ki so lani praznovali 120-letnico društva, s pomočjo sredstev zbranih na Antonovem večeru kupili že marsikaj in dobro opremili svoje gasilsko društvo. S pomočjo občine jim je uspelo tudi popolnoma obnoviti vozni park, pravi predsednik društva. Letošnji izkupiček prireditve bomo potem namenili za osebno opremo, se pravi osebno opremo naših operativnih gasilcev, to so obleke, čelade, rokavice in pa potem škornje. Ker gasilec pač mora biti opremljen tako, da če pride do požara, da potem v požar lahko varno stopi. Glede na dober obisk dobrodelnega koncerta, ki ga je povezoval Janez Dolinar, jim bo gotovo uspelo uresničiti zastavljene cilje.